en lep predstavni primer, široka ušesa, da so pokončna, da ne visijo levo desno, sprednje noge morajo biti široke, ravne, hrbni del mora biti lepo oblikovan, ne odsekan, se pravi zadnji se mora dvigovati na prednje tace, evo tako, ne, to je en tak predstavni primer. Rep mora imeti črn in sive tele. Resnice mora imeti, ne sme imeti črnega repa, to se zelo pogosto pojavlja zaradi nepravilnega parjenja in krzno, kar je pa bistvenega pomena, da kad gremo v kontra, da lepo pade počasi, da je gosto, lahko. No in še temna barva, to se pravi, samce obrnemo, je bel kožuh, ki pihnemo pa sivo.